Gospa Tomc, kako bi morala Slovenija ravnati v primeru, da Hrvaška tudi po izteku roka ne bo priznala arbitražnega sporazuma? Jaz mislim, da se bo to tudi dejansko zgodilo. Hrvaška je zelo naravnost in jasno povedala, kako bo ravnala v primeru sodbe oziroma odločbe arbitražnega sodišča, ampak na drugi strani menim, da je čas na slovenski strani. In način, na kakršnega želi aktualna politika sedaj pristopiti k reševanju oziroma uveljavitvi te odločitve, je popolnoma neprimeren. Naša diplomacija se pravzaprav smeši pred svetom, pred Hrvaško. Čas je, da se ustavimo, da razmislimo, kaj narediti in da skupaj poiščemo najboljšo rešitev. Vsekakor pa še enkrat podarjam, čas je na naši strani. So kandidatko gospo Tomčevo sprašujem, ali podpira pravico mladih do volilnega glasu že od 16. leta dalje? Načeloma te ideje ne podpiram. Jaz mislim, da volilna udeležba med mladimi je izredno nizka že sedaj, ko imajo pravico z 18 leti priti na volišča. Bolj kot volilno pravico pri 16 letih, jaz mislim, da potrebujemo ozaveščanje mladih o tem, kaj pravzaprav pridobijo s tem, ko bodo odšli lahko na volišča, o čem bodo odločali, malce več znanja, poznavanja, razmer v naši državi, tudi političnega sistema. Skratka, lahko bi z eno besedo rekli malce več državljanske vzgoje na vseh področjih. In to bi pa lahko delali od 16. do 18. leta in bi z 18. letom prišli na volišča ljudje, ki vedo, o čem odločajo. Gospa Tomc, sodobne tehnologije vplivajo na naše vsakdanje življenje in delo. V kakšni meri pa se jih poslužujete vi? Moram reči, da to sodobno tehnologijo kar dobro uporabljam, vse te spletna orodja, medije, ki so na voljo, seveda predvsem zaradi svojega poklica, zaradi dela, ki ga opravljam. Med drugim sem bila tudi v Googlu, recimo, ne, tako da so nam prikazali tudi, kako tam delajo, kaj počnejo. Se rada učim novih stvari, vendar kakšnih zelo tehničnih detajlov pa žal ne vem. Gospod Toms, kako komentirate ocene, da ste v bistvu vi druga izbira in da bi bili dejansko priča epskemu spopadu dveh prvokategornikov, če bi se v predsedniško tekmo namesto vas vključil predsednik vaše stranke Janez Janša? Za začetek, jaz nisem druga izbira, jaz sem prva izbira. Jaz sem dobila skoraj 100%, 97% podporo na svetu stranke ob tajnem glasovanju. Pol leta so me ljudje nagovarjali, da bi pristala na to kandidaturo, ker so me prepoznali kar kot najboljšo kandidatko. In seveda v povezavi z epskim spopadom načeloma predsedniki strank kandidirajo za premijeja, ne za predsednika države. Spoštovani, zanima me, ali bi kot predsednik, predsednica republike podprli uvedbo kulturnega centa, ki bi bil vezan na malo prodajno ceno pogonskih goriv. Načeloma sem proti uvedbi novih dajatev, ker to seveda obremenjuje gospodarstvo, proračun. Sem pa seveda zato, da se pomaga kulturi. Jaz mislim, da je kultura seveda eden izmed temeljev, na kateri gradimo našo državo, našo državnost in zato si zasluži tudi primerno pozornost in primeren prostor. Verjamem, da lahko naredimo več, kot sedaj vlada dela za kulturo. Gospa Romana Tomc, zakaj ste podprli migrantske kvote, čeprav Slovenci nikdar v svoji zgodovini nismo nikogar napadli, niti nismo imeli svojih kolonij? Poročilo, ki smo ga obravnavali v parlamentu, seveda nisem podprla kot način oziroma strategijo reševanja begunsko-migrantske krize. Naj takoj na začetku to jasno povem. Sem ga podprla zato, ker ga razumem kot način pomoči državam, ki so se takrat znašle v hudi stiski. In seveda zelo pomembno pri tem je, da gre za začasen ukrep, za omejen obseg in da to nikakor ne velja za reševanje begunsko-migrantske krize nasploh. Še danes trdim, da Evropa neustrezno pristopa k temu reševanju tega problema in ves čas od začetka krize naprej opozarjam, da bo morala Evropa dati odgovor na to, koliko beguncem lahko pomaga in koliko migrantov lahko sprejme. Tega odgovora do danes nisem prejela in zato mislim, da je reševanje tega vprašanja neprimerno in neučinkovito.